Kaj bi spremenil za nazaj? Ma, ne veliko. Morda bi prej sklenil pokojninsko zavarovanje, da bi danes imel nov avto. Ma ne, imel bi za dva tanka goriva na mesec več. Podarite nekaj lepega tudi sebi. Dodatno pokojninsko zavarovanje za mirno starost. Do konca leta brez vstopnih stroškov. Modra zavarovalnica.